Leta 2018 je tovorna ladja, ki se je borila s 30 čevljev visokimi valovi ob obali Severne Karoline, v nevihti izgubila 70 zabojnikov. Ena izmed njih je prevažala 6000 funtov žveplove kisline spojine, ki lahko povzroči hude kemične opekline in celo slepoto. Našli so le 4 zabojnike. Pomorska industrija trdi, da je leta 2025 v morje padlo skoraj 1500 zabojnikov. NOAA pa pravi, da je ta številka bližje 10 000. Ta razlika obstaja zaradi pravne luknje, za katero skoraj nihče zunaj industrije ne ve. Zakaj torej kocke Lego in Garfieldovi telefoni še naprej naplavljajo na obale? In če se motijo glede zabojnikov, kaj nam še prikrivajo? Leta 1997 so v angleškem mestu Bigbury Bay zmaji začeli preplavljati plažo. Ladja Tokyo Express je bila na dolgem morskem potovanju iz Rotterdama v New York, ko jo je zajela nevihta. Skoraj 5 milijonov Lego kock je padlo v ocean in se že skoraj 30 let naplavlja na obale Cornwalla. Pričakuje se, da bodo ljudje še desetletja našli Lego zmaje in hobotnice. Sliši se zabavno, vendar ima tudi slabo plat. Leta 2013 je ženska v Galvestonu v Teksasu na lokalni plaži našla črno Lego hobotnico, za katero strokovnjaki menijo, da bi lahko prišla iz tega prvotnega razsutja tisoče milj stran. Raziskovalka Embari Josie Taylor je povedala, da se lahko zdi, da so učinki enega zabojnika majhni. Tisoči zabojnikov, ki jih vsako leto izgubijo na morskem dnu, bi lahko sčasoma postali pomemben vir onesnaževanja za globokomorske ekosisteme. Prišlo je do incidenta, ko so zabojniki z okoli 2000 računalniškimi monitorji padli v ocean in jih nikoli več niso našli. Drug incident je povzročil, da so tisoči Nike čevljev naplavili na obale po vsem svetu. Cigaret Marlboro so postale prava nadloga na plažah v Dorsetu, lončki za rezance Chow Mein v severni Kaliforniji in celo hokejske rokavice na Aljaski. Svenborg Maersk je doživel eno največjih, če ne celo najhujšo katastrofo izgube kontejnerjev vseh časov, saj je na enem samem potovanju izgubil 520 kontejnerjev. Toda v teh plavajočih hladilnih kontejnerjih se skriva nevarnost. Lahko so kot naravne torpede. Plavajoči transportni kontejner je dovolj majhen, da se na radarju ne zazna kot nevarnost, a dovolj velik, da lahko popolnoma raztrga trup srednje velike ladje. Če je teh stvari dovolj na vodi, postane celoten ocean minsko polje na priljubljenih mednarodnih ladijskih poteh. Zakaj pa se to dogaja tako pogosto? Očitni odgovor so nevihte. A to je le del problema. Pravi odgovor je veliko bolj zapleten. Odgovor je mešanica korporativnih spodbud in brutalne fizike premikanja plavajočih nebotičnikov čez ocean. Večje kot je plovilo, večja je možnost, da zabojniki padejo v morje. Ladjarske družbe bodo vedno zahtevale večja in večja plovila, ker lahko v enem potovanju prepeljejo več zabojnikov. To pomeni maksimiranje dobička. Toda, kako velika so ta plovila? Ena največjih tovornih ladij se ustrezno imenuje Ultra Large Container Vessel oziroma ULCV. Te so običajno dolge več kot 400 metrov, oziroma višje od nebotičnika Chrysler Building v New Yorku, če bi jo postavili pokonci. Prav takšna ladja je znano blokirala vhod Sueškega prekopa in zaustavila svetovno trgovino. Toda večja kot je teža na enem plovilu, manj okretno je, še posebej pri visokih hitrostih. Prepeljati ladjo čez svetovne oceane je prava lekcija iz obvladovanja fizike. In še posebej v razburkanih vodah je skrbno vzdrževanje porazdelitve teže ključnega pomena. Toda ta plovila prevažajo na 10 000 zabojnikov naenkrat. So pravzaprav plavajoči nebotičniki. Noben človek jih ne more popolnoma nadzorovati, ko se voda začne razburkati. To povzroči problem nagibanja, kjer lahko ogromna teža tesno zloženih zabojnikov zdrsne čez krov ladje, ko jo premetava z ene strani na drugo. Ko se tovor močno in dovolj daleč nagne, je skoraj nemogoče preprečiti, da del tovora ne pade čez rob. Podobno kot vozniki tovornjakov na dolgih razdaljah, so zaradi korporativnih stroškovnih pritiskov delavci na teh ladjah potisnjeni do skrajnih meja. Ko ljudi potisneš do skrajnosti, so napake neizogibne. Po podatkih NTI.com lahko nepravilno ali nezadostno pritrjevanje bistveno zmanjša stabilnost sklada zabojnikov. Če to združite z gibanjem ladje na oceanu, imate veliko tveganje, da zabojniki padejo z ladje. In kako težko je nadzorovati te situacije, postane jasno, ko razumete, kako majhne so nekatere posadke. Za predstavo, ena od tistih izjemno velikih kontejnerskih ladij, ki prevaža več kot 20 000 zabojnikov, ima lahko posadko, ki šteje le 25 ljudi. In vse večja velikost teh ladij ima še en nevaren stranski učinek – parametrično zibanje. Sama zasnova ladje dejansko deluje proti njej. Ko en val dvigne premec, ga naslednji nenadoma spusti, zaradi česar se celotna ladja začne silovito zibati.
Naenkrat se začne premikati več tisoč ton zabojnikov in ko se to enkrat začne, je izguba tovora skoraj neizogibna. In posadka praktično ne more storiti ničesar, da bi to ustavila. Vsaka ladja ima svoj priročnik za pritrjevanje zabojnikov ali CSM, ki vsebuje natančne specifikacije za varno težo in višino tovora, vendar se ta stroga varnostna pravila pogosto obravnavajo kot smernice, če je na drugi strani potencialni dobiček. Predpisi so uvedeni tudi zato, da bi se izognili strašnemu scenariju zrušitve sklada, ki je glavni vzrok za hujše primere izgube zabojnikov. Preprosto povedano, višje kot jih zložite, večja je možnost, da se zabojniki prevrnejo, ne glede na to, kako dobro so pritrjeni. In seveda, vedno je tu še hitrost. Čas je denar in to velja v ladijskem prevozu prav tako kot v katerikoli drugi industriji, če ne še bolj, še posebej, kadar nekateri zabojniki prevažajo pokvarljivo blago. In zato so ladje spodbujene, da plujejo čim hitreje, čeprav je to eden največjih dejavnikov, ki ladje izpostavlja tveganju izgube zabojnikov. Hitreje kot je delo opravljeno, več del se lahko opravi, zato bo pritisk z vrha vedno na polno. Da bi se izognili birokraciji, ni nič nenavadnega, da pošiljatelji v uradnih dokumentih lažejo o dejanski teži, ki jo prevažajo v teh zabojnikih. Ko je ladja MSC Napoli leta 2007 v enem samem incidentu izgubila 100 zabojnikov, britanska enota za preiskovanje pomorskih nesreč je ugotovila, da se je teža 137 od 660 zabojnikov na krovu razlikovala za več kot 3 tone od prijavljene teže. To je pomenilo, da je bil skupni tovor ladje v resnici za 312 ton težji, kot je bilo zapisano na papirju. Nesreča je bila neizogibna. Obstaja razlog, zakaj so izgube zabojnikov veliko hujše, kot jih poroča ladijska industrija. Podjetja in njihove stranke namreč nimajo nobene zakonske obveznosti, da bi javno objavili izgubo zabojnikov na morju. To bi bilo prava nočna mora urediti z zakonodajo, saj te ladje nenehno prečkajo mednarodne jurisdikcije. Prav tako morate razumeti, da je v nasprotju z interesi ladijskih podjetij, ki so v hudi konkurenci med seboj, da bi opozarjala na svoje izgube zabojnikov. Kljub ekološkemu vplivu so za večino mednarodnih ladijskih podjetij izgube zabojnikov le malenkost oziroma zaokrožitvena napaka v njihovih bilancah. Ladijska industrija izgubo zabojnikov večinoma šteje za katastrofalen dogodek le, če med enim samim incidentom izgine 50 ali več zabojnikov. Koliko ladij izgubi? 30 do 40 zabojnikov na vsaki plovbi in preprosto ne čuti potrebe, da bi te izgube prijavile. Po besedah Gavina Spencerja, vodje zavarovanj pri podjetju Parcel, ki se ukvarja z upravljanjem tveganj v dobavni verigi, nihče ne poroča popolnoma preglednih številk. To bi bilo podobno, kot če bi letalske družbe razkrile, koliko prtljage izgubijo. Pogosto podjetjem ni treba utrpeti dejanske finančne izgube zaradi izgubljenega tovora, zahvaljujoč nečemu, kar imenujemo skupna havarija. Ta pomorski zakon določa, da se stroški tovora, ki je bil namerno odvržen z ladje, razdelijo med kapitana in posadko na tej ladji, ne pa med ljudi, od katerih prejemajo ukaze. To je popoln sistem za korporativne zlorabe in pravi obseg teh zlorab je skoraj nemogoče izmeriti. Ne obstaja univerzalna mednarodno priznana merila, ki bi v celoti upoštevala izgubljene ladijske kontejnerje in razloge zanje. Različne države in ladijske družbe vodijo svoje lastne evidence, ki jih je skoraj nemogoče vključiti v nek enoten model, ki bi razkril jedro korupcije. Neodvisni nadzorniki pa ocenjujejo, da je število kontejnerjev, izgubljenih na morju leta 2025, skoraj 3-krat večje od povprečja in da se stanje še slabša. Še preden se sploh lotimo strukturnih razlogov, zakaj jih toliko pade v morje, je tu še ogromno drugih težav. Večina teh univerzalnih kontejnerjev je lupin iz trdnega jekla, dolgih bodisi 20 ali 40 čevljev. Ko upoštevamo še težo tovora, če ni plovnosti, bo eden od teh kontejnerjev vedno potonil naravnost na dno oceana, kadar pade v vodo. Ti kontejnerji sčasoma zarjavijo in v okoliško vodo sproščajo strupeni železov oksid ter težke kovine. Kontejnerji s plovnim tovorom ali notranjo izolacijo iz pene so lahko še večja nočna mora. To je zato, ker jih tokovi neizogibno začnejo nositi proti obali, medtem ko se razgrajujejo in tako širijo strupeno sled razlitja še dlje. Kontejnerji se razgrajujejo tudi med premikanjem in ko se to zgodi, se njihov tovor razširi daleč naokoli. Prav ti so najpogosteje odgovorni za to, da premočeni izdelki pristanejo na sicer nedotaknjenih plažah in v neokrnjenih ekosistemih. Ker je ta pena sintetični polimer, dobite še dodaten problem plastičnega onesnaževanja, ne glede na vsebino. Ocenjuje se, da je trenutno v oceanih med 75 in 199 milijonov ton plastike, strokovnjaki pa napovedujejo, da bi to lahko naraslo na katastrofalne ravni. Do leta 2040 bi lahko plastika okužila vsak morski ekosistem na Zemlji, če se glede tega ne bo nič ukrenilo. Mimogrede, nekateri oceanografi
Geografi trdijo, da je na dnu oceana lahko celo do 12.000 zapuščenih tovornih zabojnikov, ki tam rjavijo. Morski biolog Andrew de Vogeler iz Nacionalnega morskega svetišča Monterey Bay v Kaliforniji je dejal, da samo zato, ker je nekaj očem skrito, še ne pomeni, da ni velikih okoljskih posledic. Na dno morja puščamo časovne kapsule vsega, kar kupujemo in prodajamo, ki tam ležijo morda stoletja. To je izjemno nevarno. Vsi ti izgubljeni transportni zabojniki se zdijo kot glasen alarm za še večji problem, pred katerim si že predolgo zatiskamo oči. Uničujoč vpliv, ki ga ima globalni ladijski promet na okolje in zdravje ljudi. Ni velike države na svetu, katere gospodarstvo ne bi bilo globoko prepleteno z ladijskim prometom. 90% mednarodnega blaga na svetu prispe po morju. Ta delež naraste na 95%, če gledamo samo ZDA. Ima več kot 360 pristanišč, ki vsako leto sprejmejo milijone ton blaga, a tudi to je zanemarljivo v primerjavi z več kot milijardo metričnih ton toplogrednih plinov, ki jih te ladje izpustijo. Po podatkih oceanconservancy.org, če bi bile ladje sveta ena država, bi bile 6. največji onesnaževalec na Zemlji. Samo ladijski promet je odgovoren za 3% vseh emisij ogljika na Zemlji. Poglejmo si le dve glavni ameriški pristanišči, Los Angeles in Long Beach, ki predstavljata 40% vsega blaga, ki gre skozi ZDA. Po morju in proizvedeta tudi 100 ton smoga, ne na leto, ampak na dan. To je več kot absolutno največ emisij, ki jih lahko v istem obdobju proizvede 6 milijonov avtomobilov po vsej Južni Kaliforniji. In če ste eden izmed skoraj 39 milijonov ljudi, ki živijo v bližini pristanišču ZDA, bi vas to moralo prestrašiti. Ne glede na to, kako zdravo živite, ste izpostavljeni zraku, ki je kot da bi pokadili celo škatlico cigaret. Vsak dan. Vaše zdravje, vaše življenje je tukaj žrtvovano zaradi ladijskega prometa. Ameriško gospodarstvo imajo v šahu, vaša pljuča pa so zanje sprejemljive izgube. Še leta 2024 so nekatera poročila nakazovala, da so emisije iz svetovne ladijske industrije odgovorne za 250 tisoč prezgodnjih smrti in 6 milijonov primerov otroške astme vsako leto. In ko pogledate pod vodo na kompleksne ekosisteme, ki omogočajo obstoj vsega življenja na Zemlji, je slika še bolj mračna, ko gre za vpliv ladijskega prometa na planet, ki mu pravimo dom. Nenemi nizkofrekvenčni zvoki ogromnih tovornih ladij, ki plujejo skozi vodo, ustvarjajo pravo nočno moro podvodnega hrupa, ki lahko moti komunikacijo vsega, od rib do kitov. Izpust balastne vode lahko popolnoma poruši občutljivo biotsko raznovrstnost morskih okolij, saj vnaša invazivne vrste iz drugih delov oceana. Razlitja, mikroplastika in kemični izpusti lahko pobelijo celotne grebene in ubijajo na tisoče rib. Toda ali se bo glede tega kaj ukrenilo, ko je bilo leta 2023 na vsakega človeka na Zemlji 1,5 tone letnega ladijskega prevoza? To je malo verjetno. Tudi če so podjetja in vlade zaslepljene zaradi neskončnih zaslužkov v svetovnem ladijskem prometu, imamo vse razloge za skrb glede tega, kar se dogaja z oceanom tukaj. Ocean pokriva več kot 70% površine našega planeta in je odgovoren za uravnavanje toplote po vsem svetu. Poleg tega pa ustvarja polovico kisika, ki ga potrebujemo, in absorbira 30% svetovnih emisij ogljika. Skoraj 10% svetovnega prebivalstva, to je 680 milijonov ljudi, živi na nizko ležečih obalnih območjih. Seveda se je lahko nasmehniti nenavadnim predmetom, ki jih naplavi na plaže, vendar so te skupnosti tudi najbolj ogrožene, ko gre za naravne nesreče in dvigovanje morske gladine. Prav ta problem pa globalno ladjarstvo vsak dan še poslabšuje. In tudi če živite v notranjosti, niste varni pred posledicami tega. 37% človeške populacije živi manj kot 100 km od obale. Kot je zapisal en zaskrbljujoč članek Združenih narodov, je prihodnost človeštva odvisna od zaščite hitro spreminjajočega se oceana. Morska hrana je industrija vredna $90 milijard. 121 milijonov ljudi po vsem svetu se ukvarja z rekreacijskim ribolovom. Morska hrana predstavlja približno 20% vsega beljakovinskega vnosa, ki ga zaužije človeštvo. Če ti ekosistemi izginejo izpod naših nog, lahko pričakujemo posledice, kot so izjemno zvišanje cen in množično stradanje, ki bi po vsem svetu ubilo desetine, če ne celo stotine milijonov ljudi. To je resen in katastrofalen problem. In kruta ironija vsega tega, pravzaprav bo to še poslabšalo problem s transportnimi zabojniki. Eden glavnih dejavnikov pri nesrečah v ladijskem prometu, zaradi katerih zabojniki končajo v naših oceanih, so brutalni vremenski vzorci Tihega oceana. Vremenske spremembe, ki jih povzroča človek, se stopnjujejo, saj zdaj doživljamo najmočnejše vetrove severnega Pacifika od leta 1948. To se le še poslabša z večjim prometom ladij zaradi naraščajočega povpraševanja v vse bolj povezanem svetu. Preiskava revije The New Yorker je prav tako poudarila zloveščo nepregledno naravo sveta ladijskih zabojnikov. Večina posadk na tovornih ladjah nima pojma, kaj je v zabojnikih, ki jih prevažajo. Prav tako tega ne vedo mejna patrulja in ljudje na
na carini. En sam ladijski zabojnik lahko vsebuje 5000 posameznih škatel. Ena sama ladja lahko v nekaj urah raztovori 9000 zabojnikov. Skoraj nemogoče je pregledati več kot le majhen delež vseh ladijskih zabojnikov na svetu. To je velika prednost za narkokartele, trgovce z ljudmi in teroriste, hkrati pa logistična nočna mora za ljudi, ki so plačani, da jih pregledujejo. In prav to je vedno večji problem zabojnikov, ki padajo z ladij v morje. Nočna mora. Vprašanje, na katerega niti ne poznamo odgovora, pa je: kako se iz te nočne more sploh prebudimo? Želite izvedeti več o nenavadnostih mednarodnega pomorstva? Oglejte si, zakaj so križarke registrirane v Liberiji, in druge zanimivosti o križarkah, ali pa si oglejte to.